Grillo is pisma apostola Paola Efesiano, bratje in sestre. Niste več tujci in priseljenci, ampak sodržavljani svetih in Božji domačini, zidani na temelju apostolov in prerokov. Glavni vogelni kamen je sam Jezus Kristus, na katerem sa stavba skladno raste v svet tempel Gospodu, katerega se tudi vi vzidavate za Božje bivališče v duhu. Božja beseda. Odpev po vsej zemlji se razlega njih glas. Po vsej zemlji se razlega njih glas. Nebesa razglašajo Božje veličanstvo in nebesni svod oznanja, da je delo njegovih rok. En dan sporoča to drugemu dnevu in ena noč naznanja to drugi noči. Po vsej zemlji se razlega njih glas. To ni beseda in niso govori, kateri glas bi se ne mogel slišati. Po vsej zemlji se razlega njih glas in do konca sveta njih govorica. Aleluja. Tebe, Boga, hvalimo, tebe, Gospoda, poveličujemo, tebe hvali apostolov slavni zbor. Aleluja. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Tisti čas je šel Jezus na goro molit in je noč prečul v molitvi k Bogu. Ko se je zdanilo, je poklical svoje učence in si jih je izmed njih izbral 12, ki jih je imenoval tudi apostole. Simona, ki ga je imenoval tudi Petra, njegovega brata Andreja, Jakoba, Janeza, Filipa, Bartolomeja, Mateja, Tomaža, Jakoba, Alfejevega sina, Simona s primkom Gorečnik, Juda, Jakobovega brata in Juda Iškariota, ki je postal izdajalec. Kristusov evangelij. Danes imam premišljevanje od papeža Benedikta 16., ki je namenil leta 2006 in napisal te besede o svetem Tadeju in Simonu. Dragi bratje in sestre, danes posvečamo svoje premišljevanje dvema apostoloma iz vrste dvanajsterih, Simonu Kananejcu in Judo Tadejo, ki ga ne smemo zamenjati z Judom Iškariotom. Ne premišljujemo jo skupaj samo zato, ker sta na seznami dvanajsterih vedno navedena drug poleg drugega, marveč tudi, ker je on ima le malo poročil, če odmislimo, da kanon novozavezni spisov vsebuje pismo, ki ga predpisuje Judo Tadejo. Simon Kananejec. Dobil vzdevek, ki se v štirih seznamih spreminja. Medtem, ko ga Matej in Marko označujeta kot Kananejca, se pri Luku imenuje Zelot. Dejansko si ti dve oznaki ustrezata, saj pomenita isto. Hebrejski glagol kana pomeni namreč biti ljubosumen, strasten. O Bogu je mogoče reči, da ljubosumno bedi nad ljudstvom, ki si ga je izvolil. Isto je mogoče reči o ljudeh, ki vneto govorijo in služijo Bogu s popolno predanostjo, kakor Elija. Tudi če ta Simon ni resnično pripadal nacionalističnemu gibanju zelotov, je vendar zelo mogoče, da ga je odlikovala vsaj žareča vnema za judovsko istovetnost in s tem za Boga, za njegovo ljudstvo in za Božjo postavo. Če to drži, je Simon v diametralnem nasprotju do Mateja, ki je kot cestninar opravljal dejavnost, ki je veljala popolnoma za nečisto. To je očitno znamenje za to, da Jezus kliče svoje učence in sodelavce iz najrazličnejših družbenih in verskih plasti, ne da bi koga vnaprej izključeval. Jezusa zanimajo ljudje, med družbeni sloji in nalepke. Pri tem je lepo, da so v skupini njegovih učencev vsi živeli z ramo ob rami, kljub njihovi različnosti in s premagovanjem predstavljivih težav. Razlog povezanosti in trdnosti je bil namreč Jezus sam,
katerem so bili vsi zedinjeni. To je razločen nauk za nas, ki se pogosto nagibamo k temu, da podarjamo razlike in morda tudi nasprotja. Pri tem pozabljamo, da nam je Jezus Kristus dal moč, da razrešujemo svoje spore. Pomislimo tudi, da je skupina dvanajsterih predpodoba cerkve, kateri naj bo prostor za vse karizme, ljudstva, rase in vse človeške značilnosti, ki najdejo svojo čvrsto povezanost in svojo edinost v občestvu z Jezusom. Te besede, ki jih je Benedikt XVI. Namenil za svetega Simona, lahko rečemo, da tudi držijo danes. Cerkev je ena čudovita stvar, kjer resnično smo ljudje različni starosti, notri od starejših, srednjih let, mlajših, otroci, ali pa tudi različnih poklicev, pa potem tudi različnih stanov. Nekateri so samski poročeni, nekateri bogati, nekateri revnejši. Ampak lepo je zato, da v cerkvi ni nobene razlike, ker smo tukaj zbrani zaradi Jezusa Kristusa, zaradi Njega smo tukaj, čeprav nas zdaj tukaj fizično ni, ampak občestveno smo pa povezani po duhu, drug z drugim. In prav to je nekaj lepega, da je Kristus tisti, ki nas povezuje. Tako lahko tudi odmislimo tiste razlike, ki jih človek zelo rad daje drug drugemu. Ti si takšen, ti si takšen. Ampak tukaj, če pogledamo z Jezusovim očmi, vidimo vsakega kot Božjega otroka na isti ravni. To je nekaj lepega. Za Juda Tadeja Benedikt XVI. Pravi tako. Kar pa se tiče Juda, ga tako imenuje izročilo in med seboj povezujejo dve različni imeni. Medtem, ko ga namreč Matej in Marko imenujeta preprosto Tadej, se pri Luku imenuje Juda Jakobov sin. Zdevek Tadej je negotovega porekla in ga razlagajo ali kot izpeljavo iz ramejskega Tada, kar pomeni prsi, in ne bi bil torej velikodušen ali kot okrajšava grškega imena Teodoros, Teodotos. O Tadeju je malo znanega. Samo Janez opozarja na neko vprašanje, ki ga je ta apostol postavil Jezusu pri zadnji večeri. Teda je rekel Gospodu, Gospod, zakaj se hočeš razodeti samo nam in ne svetu? To je zelo aktualno vprašanje, ki ga tudi mi zastavljamo Gospodu. Zakaj se stari ni razodel svojim nasprotnikom v vsem svojem veličanstvu, da bi pokazal, da je zmagovalec Bog? Zakaj se razodel le svojim učencem? Jezusov odgovor je skrivnosten in globok. Gospod reče, če me kdo ljubi, se bo držal mojih besed, moj oče ga bo ljubil in bova k njemu prišla in pri njem prebivala. To pomeni, da je potrebno stalega videti in zaznati tudi srcem, ker le tako more Bog prebivati v nas. Gospod se ne prikaže kakor neka stvar. Stopiti hoče v naše življenje, zato njegovo razodetje vključuje in predpostavlja odprto srce. Samo tako vidimo stalega. So čudovite besede Benedikta XVI., ki citira svetopismo, ko pravi, da bo Bog prišel v naša srca, če se bomo držali njegovih besed, da bo Bog prebival v naših srcih, v nas samih. In jaz verjamem in vem, da je tudi takrat v naše srce, ko ga ne čutimo, ne doživljamo tako blizu, tudi takrat je prisoten v naših srcih. Zato lahko prosimo pri tej sveti maši, da bi imeli odprto srce, da bi se znali vzeti čas za Gospoda, kajti to je podobno, ko si vzamemo čas za naše bližnje, ko z njimi posedimo morda pri mizi, kakšno rečemo in nam je prijetno, ko smo radi s tistim, ki nam daje eno moč, eno upanje, ljubezen. Pa tudi, če smo v tišini s takšno osebo, nam veliko pomeni in pri Bogu je čisto enako, popolnoma enako. Tudi z njim, ko ga doživimo, začutimo v naši bližini, želimo, da ta trenutek ne bi nikoli minil. Uživamo v njegovi prisotnosti.